Moje delo v podjetju je v bistvu 3D modeliranje, risanje načrtov in priprava vizualizacije za stranke. Ko bom napisala magistrsko, bom magistriran inženir arhitekture. Zdaj smo ugotovili, da si stranke v bistvu kakor kera, no, ampak po večini si ne znajo predstavljati načrt, ki ga ti izrišeš. In zato je ta 3D modeliranje oziroma vizualizacija, renderji, ki jih pač stranke dobijo, tako zelo pomembno. Najprej se v AutoCAD-u zriše načrte na podlagi izmer, ki jih narediva z Jožetom, oziroma pa gre nekdo, ki gre sodelovati z Jožetom na izmerah stranki. In potem jaz te načrte pretvorim v 3D model. In potem ta 3D model v enem drugem programu še, se pravi, materiale nalepim na ta 3D model in v bistvu to je končni produkt, ki ga dobijo stranke. Zdaj v bistvu za tega soseda našega, tukaj čez, delam, ker bo garažo si predelal v delavnico in se bo pač en del zabetoniral oziroma sezidal, en del bo pač lesena konstrukcija. In zdaj moram jaz to dokončati, narediti popise za proizvodnjo, se mu pošlje ponudbo, in če potrdi, bo to naslednji teden po moje že v proizvodnji, v izdelavi. A če samostojno delaš? Se učim samostojno delati, no, zdaj me Jože pripravlja na to, da bom znala od začetka, se pravi čisto od tistih idejnih vizualizacij oziroma načrtov do konca, oziroma tudi to, kar sem popisal, pa priprava ponudbe, da bom znala sama delati, no. Sem pa zdaj v primerjavi, kar sem začela 1 leto nazaj, se mi zdi, da sem tudi zelo že napredovala, no, ampak je pa pač to učenje, ki poteka več let, se ne moreš vse v 1 letu naučiti. Kaj boš postala, ko boš študirala? Ko bom napisala magistrsko, bom magistriran inženir arhitekture. Si v bistvu zdaj na praksi še, a ne, če jaz prav razumem? Ja, v bistvu en del prakse moram še opraviti, ker pri nas je na fakulteti je tako, da v zadnjem letniku, 5. letniku, je določeno število ur namenjeni praksi. Se pravi, da se ti spoznaš s projektivo oziroma s tem pač procesom, kako svoje znanje, ki si ga dobil na fakulteti, pač preneseš v projektiranje v praksi. To pač pa obsega nekih 140–160 ur, ki jih rabimo narediti. Res toliko enih ur vložiš v ta 3D modeliranje, itak pošlješ stranki eno verzijo, je neke določene stvari treba spremeniti in to 3–4 popraviš in pol, kar res vidiš v živo, je super občutek, no, res. Kaj bi priporočila mladim? Čim prej začeti s prakso. Se mi zdi, da sem ogromno znanja prejela v teh 5 letih na fakulteti, ampak zelo veliko pa to, kar dela z Jožetom, oziroma to, kar sem se v 1 letu naučila v tej firmi, no.